Prisrčno pozdravljeni na tem jubilejnem 150. literarnem večeru tukaj v Skomarski hiši. Dobrodošli. Davnega leta 1999 smo z kulturno-umetniškim društvom Kurd Vladko Mohor iz Zreče začeli puščati stopinje, literarne stopinje tukaj na Skomarju. In začeli smo hoditi po poteh Jurija Vodovnika. Ampak takrat, Martin, nismo vedeli, da se bomo srečali in srečevali toliko let, da smo prišli do polnoletnosti. Pozdravljam našega sedanjega predsednika, gospoda Martina Mrzdovnika, ki je prevzel to lepo in častno nalogo po prejšnjem predsedniku Zdravku Ivačiču, ki je dolgo let skrbel za naše društvo in imel mnogo zaslug tudi za te literarne večere. Seveda, preden smo začeli s tem programom, so nas razveselili naši glasbeni gostje. Gospod Jože Kadenšek iz Dolge Gore nam je zaigral na poseben inštrument, ki se imenuje oprekel. To sem mogla prebrati. In en aplavz za Jože. Moram povedati, da je to bilo danes premierno. Imam prav, ne? Jože je namreč velik ljubitelj ljudske pesmi, tudi pesnik, folklorist in tako dalje. In nekoč je bil tudi tukaj v Skomarski hiši, videl enega našega gosta in si tudi dal delati ta inštrument. In danes, v tej lepi slovesnosti, ki jo imamo, je bila tudi priložnost, da slišimo njegovo pesem. Hvala lepa, Jože. Seveda so z nami tudi vrli pevci iz Vitanja, z dvorovodkinjo Darinko Ivačič. Verjamem, da še bo kakšna lepa pesem danes zadonela tukaj v Skomarski hiši. Zato hvala lepa, da ste prišli in se veselimo vašega petja. Predajam vaš pozdrav, Martin. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tokrat res kot predsednik kulturno-umetniškega društva Vladko Mohor iz Zreče, ki ima že več kakor 80-letno tradicijo na Zreškem. In dolgo časa sem bil v vlogi vodje sekcije za ohranjanje kulturne dediščine. In res je, 17 let trajajo ti literarni večeri. Majdo smo rekla, da bo tokratni, ki je tako jubilejni, 150-ti, pač nekoliko drugačen. Ko smo razmišljali, koga povabiti, smo tako nehote prišli tudi do sosedov, Vitančanov, še kot pevski zbor res niso bili tukaj v Skomarski hiši, tako. In sem vesel, da so danes tukaj. Tudi Jožeta, seveda, ki nam je zaigral na oprekel. Rekel sem pa tak, ja, kako bo to zgledalo? Pa sem rekel, ja, jaz bom tebe povabil za gosta, ti boš pa mene povabil za gosta, ne? Tako da danes res nimam nekega posebnega literarnega gosta. So pa midva bila od vsega začetka, nekaj časa sem jaz vodil literarni večer, pa sem se malo zmatil, pa je Majda, zdaj Majda spet pravi, da bo šla malo na dopust, pa tako gre zadeva naprej. Res je, to 17 let trajati v enem projektu je kar naporno in večkrat tudi tako zmanjka malo motivacije, malo moči. Zato je dobro, kak je sveže moči zraven, ne. In vse se pa vrti okoli Vodovnika. Glejte, mi smo pred mnogimi leti ponovno odkrili tega ljudskega pesnika. Nekaj časa je bil malo zamovčan, pač so bili drugi časi in so rekli, kaj nam pa je malo Vodovnik zapovedal. Nič so rekli. Pa se je malo spremenilo in tako smo zopet skupaj z Vodovnikom šli v te nove čase. In Vodovnik je imel veliko prijateljev.
vitanje tudi, pravi, da je zelo, zelo rad šel vitanje, ne, ki je tudi kaj dobil tam in veliko pesmi ima, ki se nanašajo prav na vitančanje. Imel je veliko prijateljev, posod tam je šel, je našel dovolj prijateljev. In nekaj malega o tem prijateljstvu bomo tako na začetku Majda recitirala eno njegovo pesem. Tako je. Še prej pa, da bomo lažje razumeli njegovo pesem, bom prebrala, Martin, če dovolite, vaš uvod v ta drugi naš zbornik, še bomo kasneje govorili o njem, kjer pravi, ne? Res blagor tisko marska fara in blagor tisko umarje, na katerem se je leta 1791 rodil pri Tomažičevih Jurij Vodovnik, nekoliko telesno šibak kmečki sin, kasneje tkalec, pesnik, pripovedovalec, romar, domači zdravilec, pevec, posebnež. Številne dobre in slabe lastnosti so mu po smrti pripisali tako domačini na Skomarju, kot tudi drugi, ki so ga poznali. Jurij Vodovnik je živel svoje lastno življenje, nekaterim všečno, drugim usprotiko. Nič novega pod soncem, to je pot vseh tistih, ki hodijo pred časom in živijo v svetu, ki ga poprečneži ne razumejo. To je bil naš Jurij. Ampak, ko smo slišali, rad je hodil okrog, in kako se mu je tam dogodilo in kaj se mu dogodilo, bomo slišali iz tele pesmi. Prijatelji Tomažičevi, Jurij Vodovnik. Jaz imam dobre prijatelje tri, tam dol v špitalski fari. Tu v mojem kraju takih ni, čudlih so znanci stari. Sem prišel faro Črešniško, špitalsko in Frankolovsko. Tam dol mi je prav dobro šlo, sem hodil po Beraško. Te prve dni sem v Brcah bil, pri Preloškem Mihelu. Dobrod sem si zadost naužil, dva dni je to trpelo. Ponedeljek pridem z Dolšeku. Vinograd so kopali, kopačev 19 je bilo, pa brz so me spoznali. Potem sem spravil se naprej. Sem prišel tja k Štantetu, a tam en veseli kraj se daleč vid po svetu. Pri njem sem bil cele tri dni. Na miru sem počival, kar moje srce poželi, sem vse do volje užival. Sem časih pisal, časih bral in tudi na pet se zdeval. Otrok je zibal in vrval, kopačem sem prepeval. Ko sem se pa spravljal domov, so me lepo obdarvali. Kar vejo, da je zame bilo, so mi noter v torbo dljali. Lepo jim svoj svet žegen daj in tudi to ljubo zdravje. In enkrat dušam sveti kraj in raj pri Mater Božji zglavje. Zahvaljen bodi večni Bog za vse prijatelje moje. Od vaših ljubeznivih rok se naj to pesem poje. Na godi žal.
Je vsak pripomogel k temu, da smo danes tukaj. Že prej je gospa Marta omenila, že prejšnje poskuse, pa potem in današnjega lastnika, ki tudi lepo skrbi za to hišo. Zato bi se jaz najprej zahvalil lastniku, malo kasneje Majda povedala, ki še je aktivna tam, da sem mislim več, občasno še pa gledam, gledam, ako me, svati, ako me. Najprej bi se mogoče jaz zahvalil najni ekipi Majda, ne, da tako rečem. Tako. Ja, kdo je ta ekipa? Poleg Majde, mene, se tukaj še tam zade. Še ena Majda, ki skrbi kuhni, pripravlja. Bravo. Njen mož, ki tam ne sedi, tudi moja žena Nela, ki se tudi tam nazadi skriva. Brez skrbnika te hiše, gospoda Boškovnika, ki je tudi nekje tukaj, ne? Ja, tam nazada je. Da je pet štapla, da je vse tako kot mora biti. Smo mi pravzaprav v dolini brez skrbi, samo malo pokličamo prej. Se pa zgodi, da je čas tudi gospod Blaškovnik poklica, ki mu je že malo dolg čas, kaže, da odkaj bo že kakaj nekaj. Tako da verjate s to. Na zemljo pada mrak, sliši se le znan korak. Prijatelj prihaja mi v gosti, radostno moje je srce. Zdaj nič več ne bom sameval, tu pred svojo hišico. S prijatelji bom opeval slovensko. Zemljico. Zelene doline, visoke gorje, so spet osvojile zvesto srce. Prijatelj moj, posedi z mano nocoj, danes hočem ti izdati, kako lepo s teboj je pokramljati. Prijatelj moj, posedi z mano nocoj, kozarček bova izpila in spomine mladosti obudila. Še ptice v baru letijo, si zvezde družbo želijo. Lepa skrivnost je ta, srečen, kdor prijatelja ima. Prijateljstvo je zlata reka, nje voda te krepi, a če usahne moč toka, v srcu vedno, vedno te boli. Thank you.